Poslanci in poslanke so v petek 17. novembra na 35. redni seji državnega zbora obravnavali interpelacijo o delu in odgovornosti ministra za pravosodje Gorana Klemenčiča. Interpelacijo zoper ministra so vložili poslanci in poslanke Slovenske demokratske stranke in sicer zaradi njegovih dejanj, ki so privedla do izgubljenega zaupanja v funkcijo ministra in v pravosodne institucije. Klemenčiču prav tako očitajo, da Slovenije ni približal standardom Evropske unije, ker na področju pravosodja ni pripravil zakonodaje, ki bi pravosodje celostno reformirala. Poslanec SDS Branko Grims je v imenu stranke predlagateljice interpelacijo dodatno obrazložil. Izpostavil je, da ne živimo v pravni državi in da se slovenske državljane in državljanke deli na prvo in drugo razredne. Poudaril je, da je Klemenčič kot pravosodni minister za hude pravne šlamastike odgovoren po zakonu in da bi moral zaradi njih odstopiti sam. Če bi bila Slovenija normalna pravna država z evropskimi standardi, z evropsko normo odgovornosti, potem te seje danes zagotovo ne bi bilo. Kajti že samo nepopisna pravna šlamastika z izločenjem in uničenjem dokazov v obtožnici glede suma podkupovanja, dejansko pa spolne zlorabe, glede ljubljanskega župana Zorana Jankovića, ki je dokazala, da pravosodni sistem kot celota ne deluje, kot bi moral, da imamo državljane prvega in drugega reda, torej, kjer si eni lahko privoščijo neverjetne stvari in se jim ne zgodi nič, še preišče se ne, ali je bilo dejanje storjeno ali ne, do konca in potem ne odloča sodišče. V vsaki taki državi bi minister odšel sam. Pravosodni minister bi odstopil ali pa bi njegovo zamenjavo predlagal predsednik vlade. Kdo je po zakonu za to odgovoren? Pravosodni minister. Že samo to, samo po sebi, bi v normalni državi zadoščalo, da če ni svojega opravil ne minister in odstopil sam, ne predsednik vlade in predlagal njegovo zamenjavo, bi danes v parlamentu velika večina, verjetno pa vsi, pritisnili tipko za razrešitev ministra. Glede afere Farrokh, v kateri se je prek državne Nove Ljubljanske banke opralo milijon evrov iranskega denarja za financiranje terorizma, je minister Klemenčič priznal, da je bil takrat kot predsednik Komisije za preprečevanje korupcije o zadevi obveščen. Sam je šel na tiskovno konferenco, na kateri je potem junija letos izjavil: "Mislim, da smo bili leta 2011 s to zadevo seznanjeni preko žvižgača z nekim tajnim dokumentom Banke Slovenije, ki smo ga tudi posredovali v obliki naznanila oziroma kazenske ovadbe pristojnim organom." Parlamentarna komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb je soglasno potrdila poročilo glede afere Iran-NLB. Prav tako so poročilo brez glasu proti potrdili poslanci in poslanke na seji državnega zbora septembra letos. V poročilu KNOVS je zapisana ugotovitev, da so na KPK prek žvižgača prejeli tajni dokument Banke Slovenije, ga priredili, kasneje pa se je dokument čudežno izgubil. Klemenčič sicer pravi drugače. Komisija za nadzor varnostnih obveščevalnih služb je v konkretni zadevi, torej suma pranja denarja, presenetilo ravnanje KPK. Prejeli so tajni dokument žvižgača iz Banke Slovenije, ki kazal na sum storitve kaznivega dejanja pranja denarja. KPK je ocenila, da ni pristojna, zato so dokument po neformalni poti predali policiji, NPU. Pred tem so dokument priredili z namenom, da zaščitijo žvižgača. Poleg tega pa naznanila kaznivega dejanja niso posredovali policiji na podlagi določb ZKP, kot jim to narekuje sklenjen sporazum med KPK in MNZ ter policijo z dne 1.6.2010, ampak so dokument predali uslužbencu NPU, da ga je kar odnesel na policijo, kjer se je nato za njim izgubila vsaka sled. Kljub temu pa je potem v svojem odgovoru minister zapisal, citiram, da je KPK uradno obvestila o sumu pranja denarja policijo in po drugi strani še nadaljujem, da je ugotavlja, da je postopal profesionalno in strokovno nadstandardno. Resnično me zanima, kako je lahko ravnanje v nasprotju z veljavnim sporazumom,
predaja na neformalen način, kršitev uradno določenega poslovanja uradnih institucij, kar je ta državni zbor soglasno že ugotovil v navedeni zadevi, profesionalno in nadstandardno. Ministrstvo za pravosodje pod vodstvom Gorana Klemenčiča parlamentarni komisiji za preiskovanje bančne luknje, ki jo vodi poslanec SDS Anže Logar, ni želelo predati ustreznih dokumentov. Tam smo v SDS predlagali posebno preiskovalko, ki tudi svoje delo korektno opravlja. Toda seveda, da bi ta preiskovalka lahko opravila svojo nalogo v vseh bankah, ki jih zajema njeno delovno področje, je potrebovala ustrezno dokumentacijo. Zahtevala jo je, vendar jo ni dobila. In ko je šlo za vprašanje, kako in do česa ima pravico dostopati preiskovalna komisija državnega zbora, se je minister oziroma v njegovem imenu takrat državni sekretar postavil stališče, da pač do tega nimajo pravice. Kasneje se je izkazalo pravno drugače. In zato je lahko tudi komisija svoje delo korektno opravila. Sam je opustil dolžnostno dejanje. Zdaj vas pa vprašam, a veste, kaj je koruptivno ravnanje po zakonu, če nekdo opusti dolžnostno dejanje, je to sama definicija koruptivnega ravnanja po zakonu o integriteti. Grims je komentiral tudi odsotnost predsednika vlade Mira Cerarja na seji, kjer se razpravlja in odloča o za vse državljane tako pomembni zadevi. Ne vidimo predsednika vlade, ki bi prišel podpret svojega ministra. Če bi to štel za tako zelo pomembno, potem bi zagotovo temu dal prednost pred vsemi drugimi delovnimi obveznostmi. To veliko pove. Tudi ravnanje gospoda ministra vladi je bilo velikokrat, to je javna skrivnost, destruktivno z vidika varovanja slovenskih nacionalnih interesov. Vedno je nasprotoval rešitvam, ki so šle v smeri zaščite slovenske meje, zaščite slovenskih državljank in državljanov in zato po mojem mnenju nikakor ne more biti naključje, da danes ključnega človeka, predsednika vlade, ni tukaj. Ne samo, da Klemenčič ni bil niti razrešen, niti ni odstopil sam, vlada ga je predlagala celo za evropskega komisarja za človekove pravice. Levičarska klasika. Za funkcionarja, ki naj bi človekove pravice spoštoval in uveljavljal, bi levičarji imeli nekoga, ki je človekove pravice sam kršil. Klemenčič je v namišljeni realnosti levičarjev borec za človekove pravice. Nič čudnega, saj so to v veliki večini ljudje, ki množične morilce častijo kot heroje. V normalni državi bi glede na vse povedano, gospod Goran Klemenčič moral svoje delo zapustiti, ker bi bil razrešen, kolikor ne bi seveda vendarle priznal lastne odgovornosti, s čimer ima očitno težave in prevzel to odgovornost in odšel sam. Ta vlada pa ga predlaga za evropskega komisarja za človekove pravice pri Svetu Evrope. Očitno z namenom, da ga končno pošle drugam. Toda način, za katerega se je vlada pri tem odločila, je povsem napačen. Interpelirani minister Goran Klemenčič je poln samohvale tekom svojega govora ves čas poudarjal, da se stanje v sodstvu, odkar je on minister za pravosodje, vse skozi izboljšuje. Primerjave sodne statistike je zgovorna. Število nerešenih zadev lansko leto je bilo 184 tisoč. Se je očitno, da se stanje v pravosodju izboljšuje. Morda počasneje, kot bi si želeli. Vsekakor počasneje, kot si želim jaz. Vendar ne bi govorili resnice, če bi rekli, da se ne. Zanimiva je bila njegova naslednja izjava, ko je pri sklicevanju na raziskavo dejal, da večina ljudi, ki imajo v praksi opraviti s pravosodjem, ne misli, da je stanje v sodstvu slabo, da pa mislijo, da je daleč od dobrega. Takšen paradoks nadalje poglablja tudi dejstvo, da se med tem, ko zaupanje pada med tistimi, ki osebne izkušnje z delom pravosodja še niso imeli in o njem poslušajo v glavnem razprave v državnem zboru in pa nastope posameznih politikov z osebnim odnosom do pravosodja, za razliko od tistih, ki
so tudi dejanski uporabniki pravosodnih storitev. Ti imajo neprimerno boljše mnenje o stanju v slovenskem pravosodju, čeprav še vedno, da se razumemo, daleč od dobrega. To so raziskave, ki jih je med drugim opravila Fakulteta za uporabne družbene študije iz Nove Gorice. Zakaj to poudarjam? Zato, ker gre za institucijo, ki ji, verjamem, celo predlagatelji ne morejo očitati pripadnost, kot vi rečete, tranzicijski levici. Poslanec vladajoče stranke Modernega centra Dragan Matić v predstavljanju stališča poslanske skupine ni mogel dovolj prehvaliti lastne stranke, vendar zgolj z retoriko, ne pa s konkretnimi argumenti. Pravosodnega ministra Klemenčiča je pohvalil, češ da je zasledoval vse cilje za izboljšanje stanja v sodstvu. SMC je stranka, ki je v tem mandatu prispevala ključen delež v smislu ukrepov, ki so pripeljali do dviga vseh kazalcev družbenega standarda in bistvenega izboljšanja kvalitete življenja državljanov. Veseli me, da bi lahko pozitivne ukrepe iz tega mandata našteval še dolgo, pa mi čas ne dovoljuje. Zato bo še priložnost v nadaljnji razpravi. Zato naj predstavitev stališča poslanske skupine Stranke modernega centra zaključim z ugotovitvijo, da je Goran Klemenčič v svojem dosedanjem mandatu zasledoval cilj okrepiti učinkovitost, transparentnost in odgovornost slovenskega pravosodja, s tem pa tudi pravno varnost slehernega posameznika. Vinko Gorenak je pri predstavljanju stališča poslanske skupine Slovenske demokratske stranke najprej komentiral bralne vaje, ki sta jih izvajala minister Klemenčič in poslanec Matić pred njim. Kljub temu, da sem glede na včerajšnje aktivnosti, ki sem jih imel zvečer, šel spat pozno ali pa hudo pozno, po polnoči, se bom potrudil, da bom govoril in ne bral. Namreč dva moja predgovornika sta imela bralne vaje. Običajno pa beremo takrat, kadar nismo prepričani v to, kar govorimo. In ne beremo takrat, kadar seveda govorimo iz tu ven pa tu ven. Gorenak je osupnil s podatkom, da je Evropsko sodišče za človekove pravice od več kot 340 primerov, ki so na sodišče romali slovenskih sodišč, potrdilo zgolj 17. Pri vseh ostalih primerih pa so bile ugotovljene kršitve človekovih pravic. Klemenčič je v svojem govoru navajal plejado evropskih institucij, Evropskega sodišča za človekove pravice pa ni niti omenil. Od leta 1994 je Slovenija nekako udeležena v procesih Evropskega sodišča za človekove pravice, odnosno to obravnava tudi stanje in primere iz Slovenije. Evropsko sodišče za človekove pravice je od takrat pa do danes, do aprila, marca letos, razglasilo 341 primerov, ki so se nanašali na Slovenijo. 341 primerov. Zdaj pa poglejte, v 17 primerih je Evropsko sodišče za človekove pravice potrdilo sodbe naših sodišč. V 17 primerih. Vsi ostali primeri, v 4 primerih je prišlo do poravnave, vsi ostali primeri pa so padli, bi se reklo. Ali povedano drugače, Evropsko sodišče za človekove pravice je obsodilo Slovenijo, ker so naša sodišča kršila človekove pravice in državljani so zato seveda plačali take in drugačne zneske. Gorenak je izpostavil, da je Klemenčič ogromno obljubil, praktično ničesar pa izpolnil. Kljub svojim neizpolnjenim obljubam pa želi še pred koncem mandata zapustiti položaj pravosodnega ministra in postati komisar za človekove pravice pri Svetu Evrope. Glejte, za leto 2016 ste planiral sprejem 19 zakonov. 19 zakonov. Pravočasno ste vzel DZ prinesel in DZ je sprejel 2 zakona od 19. Z veliko zamudo ste pretresel še 5 zakonov. 12 zakonov od 19 pa v dokumentu, ki se imenuje normativni program vlade, sploh niste prinesel. Na hearingu ste vi rekel, vaš hearing je bil eden najdaljših. Eden daleč najdaljših. Jaz pač sem zadolžen za notranje zadeve in
in za pravosodje znotraj poslanske skupine in že pred letom dni sem šel v analizo vajinih nastopov in sem si izpisal ven obljube, ki sta jih dajala. Vi ste jih trošil ko marjetice. Obljub je bilo toliko, ne, da je meni papirja zmanjkalo, ne. In pišem poslanska vprašanja že 2 leti iz tistega, ne. Ker ste toliko obljub natrosil. Pri ministrici sem pa našel nič obljub. In ji ne pošiljam poslanskih vprašanj, vsaj na temo hearinga, ne, ker je nimam kaj vprašati. Nič ni obljubila. Vi ste pa rožice sadil. In ena od rožic je bila zopni. To bo ena od prvih prioritet. Kaj pa zdaj? A je še prioriteta, glede na to, da bi rad postal komisar pred zaključkom mandata? Franc Jurša je v imenu poslanske skupine Desus ministru izrazil podporo, saj da je dober strokovnjak. Jan Škoberne pa je v imenu poslanske skupine socialnih demokratov Klemenčiča označil za enega najbolj učinkovitih ministrov aktualne vlade. Težko je verjeti, da je šlo tu za kompliment, namreč biti zgolj eden izmed najboljših, ko gre za nabor najslabših, ni ravno dobra referenca. Ministra za pravosodje seveda v naši stranki poslanski skupini podpiramo. Konec koncev je dober strokovnjak z mnogimi izkušnjami. Danes torej obravnavamo interpelacijo o delu in odgovornosti, dejstvo enega bolj kontroverznih ministrov te vlade, hkrati pa tudi enega bolj učinkovitih in odločnih ministrov te vlade. V vladajoči SMC, koalicijskih Desus in SD ter opozicijski Levici niso mogli mimo vseobsegajoče kritike Slovenske demokratske stranke, ki je avtorica interpelacije. Namesto, da bi se borili za izboljšanje slovenskega pravosodja, se kujajo ter jasno in glasno oporekajo stranki, ki se za to dejansko bori. Daleč najbolj absurden in protisloven argument, zakaj interpelacije ne bodo podprli, pa je podal poslanec Matej Tašner-Vatovec v imenu poslanske skupine Levice. Jasno je poudaril, da ministra Klemenčiča v stranki sicer ne podpirajo in da njegova politika ni njihova politika, da pa je interpelacija zgolj izživljanje SDS-a in da je povsem nesmiselna. Torej, tako Tašner-Vatovec, minister ne dela dobro, ga ne podpiramo, ampak bomo podprli, da ostane. Razumi, kdor more. Je jasno, da je interpelacija zgolj 13-urno izživljanje v lastne PR namene, kot smo pač že navajeni. To seveda ne pomeni, da v Levici branimo ministra. Daleč od tega tudi ne pomeni, da se strinjamo z njegovo politiko. To potrjuje tudi dejstvo, da je v svojem mandatu pripravil bore malo predlogov, ki so nas prepričali in posledično tudi takih, ki bi jih lahko sploh podprli. Iz vsega povedana jasno izhaja, da v Levici do ministrovega dela pravzaprav ne gojimo nikakršnih afinitet. Vsekakor smo od njega pričakovali več. Pa ne v smislu drastičnih sprememb ali pa reform, ampak predvsem v smislu tistih sprememb, ki so bile nujne ali pa ki so še vedno nujne. Rešitve, ki bi zagotovile obstoj le ene pravne države, rešitve, ki bi vsem zagotavljale enakopravno obravnavo. Politika ministra Klemenčiča nima veliko skupnega s politiko, ki jo zagovarjamo v Levici. A interpelacija tako blizu parlamentarnih volitev in 2 meseca pred morebitnim ministrovim odhodom na neko drugo funkcijo ne bo prinesla nobene spremembe. Bojan Dobovšek iz poslanske skupine nepovezanih poslancev je tako kot poslanci in poslanke SDS-a in NSI-a poudaril, da je minister za pravosodje odgovoren za stanje v sodstvu. Iva Dimic pa je v imenu poslanske skupine Nove Slovenije izpostavila, da bi moral biti na ministerskem položaju človek integritete in da minister Klemenčič to ni, ker o lastni odgovornosti noče nič vedeti. Če pa govorimo o funkciji ministra kot osebi z integriteto, ob vseh dejstvih, ki bodo danes izpostavljena, vidimo, da gospod Klemenčič ne dosega ugleda, ki pritiče takšni osebi. Integriteta je celovitost, skladnost, pristnost, poštenost in verodostojnost. Oseba z integriteto je oseba, ki govori, kar misli, in dela to, kar govori. Njena dejanja so skladna z moralnimi normami in veljavnim pravnim redom.
Ali je minister magister Goran Klemenčič oseba z integriteto? Ali res dela to, kar govori? Predlagam, da si na to vprašanje odgovori kar minister sam. Ob nizkem nivoju politične kulture pri nas to pomeni, da javni funkcionarji na najvišjih javnih funkcijah ne odgovarjajo za svoje delo ne subjektivno, ne objektivno, ne kazensko, ne materialno. Poudarila je še, da se v primerih milijonskih ali milijardnih pranj denarja ne zgodi nič. Če pa kdo koga užali ali ukrade nekaj bagatelnega, pa je takoj sprocesiran. Spregovorila pa je tudi o opletanju z besedami morala in etika, ki ju je Miro Cerar uspel do obisti zlorabiti in razvrednotiti. Vsi mediji poročajo o tem, ljudje vsi pričakujejo, kaj se bo zgodilo, potem pa po 5, 10 letih brez epiloga stvari zastarajo. To zagotovo ne okrepi zaupanja širše javnosti v sodstvu. Povejo se ogromne kršitve, pranje denarja. Ljudje čakajo, državljani čakajo, kaj se bo zgodilo, se ne zgodi nič. Potem pa je nekdo na nekem zaradi nekega mogoče domnevne užalitve ali razžalitve, pa je takoj sprocesiran v 2 mesecih pred sodiščem. V tej državi si obtožen, če ukradeš pašteto, kakor večkrat tukaj rečemo, ne? Če pa ukradeš milijone, se ti pa nič ne zgodi. Se pravi, da bi mogli vsi samo milijone pobirati. Se mi zdi, da ljudje imajo že vseh polna usta moralnih vrednot, etičnih vrednot, kaj bo drugače v tej državi, pa je zelo malo drugače. Oziroma je drugače samo za tiste, ki si v tej državi to lahko privoščijo, ker so tako velike ribe, da vsi pokleknejo pred njimi. Eva Irgl iz Slovenske demokratske stranke je prav tako govorila o ministrovem pomankanju integritete. Izpostavila pa je tudi vihravost njegovega značaja in dejstvo, da parlamentarni mandatno-volilni komisiji ni želel razkriti izvora svojega premoženja. V ta državni zbor ste prinašali samo nekakšne kozmetične popravke zakonodaje. Tiste celovite, resne reforme, o kateri bi morali govoriti, pa žal niste zmogli je narediti. In jaz osebno ocenjujem, kar sem že večkrat povedala, vi pač ne bi smeli nikoli zasesti položaj ministra za pravosodje. Pa ne zaradi tega, ker niste bili sposobni vzpostaviti reforme pravosodnega sistema, ampak predvsem zato, ker nimate prepotrebne integritete. Bom pa govorila izključno o eni stvari, za katero menim, da je vaš največji problem. In da zato ne bi smeli nikoli postati minister za pravosodje in seveda se ne bi smeli nikoli potegovati za funkcijo pri Svetu Evrope za komisarja za človekove pravice. In to je, kot rečeno, vaša integriteta oziroma bolje rečeno, umankanje integritete, ki pa je predpogoj, da lahko nek funkcionar sploh zasede takšen položaj. Poglejte, zanima me, ali lahko postane minister nekdo, ki ne želi mandatno-volilni komisiji, jaz sem članica mandatno-volilne komisije v prejšnjem mandatu, v zdajšnjem mandatu, ki ne želi pojasniti izvora svojega premoženja. Vi ste zahtevali od funkcionarjev, od predsednikov strank, res, oziroma še posebej od enega, da ne bom krivična, od ostalih niti ne, ampak še posebej od enega predsednika stranke se je zahtevali vse podatke, vse račune za 15 let nazaj. Vi pa sami kot neka avtoriteta na tem področju niste želeli pojasniti svojega premoženja pred mandatno-volilno komisijo. Niste tudi želeli predati vse dokumentacije mandatno-volilni komisiji. Da ne govorim o tem, da ste, ker je bila to zaprta seja, ampak to pa lahko povem kot en ocvirek, da ste seje dobesedno kot neka furija odvihrali, da se tega ne greste več, to tudi kaže na nek nivo in tudi na integriteto posameznika. Boste tako ravnali tudi, ko boste, če boste komisar za človekove pravice pri Svetu Evrope, ko vam nekaj ne bo pasalo. Boste pač preprosto vrgli vse dokumente po tleh in odšli. Tako se to pač ne dela. Ne na najvišjih položajih, pa tudi drugje ne. Opozorila je tudi na dohodke ministrove žene, odvetnice Nine Zidar Klemenčič, ki so eksponentno narasli z nastopom njegovega mandata. Naj spomnim, da je vaša žena pri zastopanju Faktor banke, ki smo jo, to govorim samo zato, ker smo jo vsi davkoplačevalci sanirali, sicer tega ne bi omenjala, ampak ker smo jo vsi davkoplačevalci sanirali,
Vaša žena je v tistem obdobju za zastopanje Faktor banke prejela, reci piši, okoli oziroma celo več kot 800 tisoč evrov. In tudi sicer supervizor, katerega oče ste vi, zdaj vas očitno malce tepe, ampak je fajn, da je, da ste to vpeljali, tukaj se vidi marsikaj in je transparentno, to ne moram reči, ampak vendarle pa pokaže tudi to, da se je bistveno povečalo, da so se bistveno povečali prihodki odvetniške pisarne vaše žene, odkar ste vi minister za pravosodje. Ker so bili poslanci in poslanke vladne koalicije in opozicijske levice polni besed o demokraciji in vladavini prava, zgolj v teoriji, ne pa tudi v praksi, je bil poslanec Branko Grims primoran spregovoriti tudi o njihovem kršenju ustave in človekovih pravic v primeru odvzema poslanskega mandata predsedniku Slovenske demokratske stranke Janezu Janši oktobra 2014. Prav tako je poudaril, da je neodvisnost sodstva temelj pravosodja, ki pa je bil kršen v primeru Patria. Eden od temeljnih principov, na katerih temelji pravosodje, je pač vprašanje zaupanja v neutralnost, v verodostojnost, v neodvisnost. In zato je tako važen ta videz neutralnosti, ki ga postavlja kot temeljni princip pravosodja, tudi svojimi pravnimi pravili. In eden od seveda zunanjih vidikov tega principa je, da tisti, ki v neki zadevi odloča ali bi lahko odločal ali vodi organ, ki odloča, recimo neko sodišče, recimo vrhovno sodišče, ne sme v nobeni svoji izjavi prejudicirati odločitve v neki zadevi, ki je še odprta. Branko Masleša po tistem, kar smo lahko prebrali v notarsko verjenem pričevanju dveh verodostojnih prič, je točno to storil. Izjavil je, da je treba prvo obtoženca sfukati. Oprostite, a je to nov pravosodni pojem? Ali kaj je zdaj to? Ne? Šlo je za organ, ki je imel pristojnost odločanja, šlo je za zadevo, o kateri se je odločalo, šlo je za prejudic te zadeve. To se pravi, je bila očitno okrnjeno načelo neodvisnosti sodnikov. Šlo je za izgubo zaupanja v neutralno sodišče. In minister bi moral ukrepati, pa ni. Še hvali se s tem, da ni. Ne? In na koncu se ga pred odločilnimi volitvami zapre. In ker je vseeno izvoljen, se mu v tem parlamentu tudi z vašim glasom protipravno, kljub mojim opozorilom, vzame mandat. Sem vam bral sodbe Ustavnega sodišča Republike Slovenije, sem vam bral sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice. Kaj je izhajalo iz vseh? Za okoliščino, ki je znana pred volitvami, ni dopustno posegati v izvoljen mandat kateregakoli izvoljenega politika. Pa ste kljub temu to storili. Zavestno ste kršili človekove pravice, gospe in gospodje. Danes pa tukaj hočete poučevati Slovenijo in nas o tem, kaj je demokracija. Vi ste kršili človekove pravice, osebno, kljub opozorilom, bili ste opozorjeni, torej ste jih zavestno, naklepno ste jih kršili. In bi morali vsi iti iz parlamenta, na čelu s predsednikom državnega zbora, ki je celo rekel, da bo prevzel odgovornost. Ja, seveda, ne. Ko se je pa izkazalo, da je res odgovoren za kršitev človekovih pravic, da je dejansko šlo za kršitev, da je bilo to protiustavno, kar ste naredili, ne, protipravno, a takrat pa odgovornost izgine, ne, dobi perutničke in odleti neznano kam, v neko drugo državo. Simon Zajc iz vladajoče SMC je očitno živi v nekem usporednem pravličnem svetu, kjer je od nastopa tega mandata stanje v Sloveniji vrhunsko in vedno boljše. Sploh mu ni jasno, kako lahko ljudje trdijo drugače. Ne glede na to, kakšno je zares stanje, imamo ljudje vedno slabše mnenje o stvarih, o našem stanju v državi. Ne glede na to, da nam gospodarska rast raste, da imamo večjo zaposlenost, da na vseh svetovnih lestvicah Slovenija raste, ljudje še vedno mislijo, da je vse narobe, da je vse na slabše. Kako je to mogoče? Ne? In isto je v pravosodju. Čeprav se krajšajo dobe, da pride do razsodbe, čeprav sodstvo dela boljše, imajo ljudje občutek, da je vse slabše. Zakaj je zdaj to? Čeprav gredo stvari na boljše, politiki zaradi svojih interesov probajo vzpostaviti vzdušje nezadovoljstva.
In iz tega razloga se tudi potem mnenje ljudi o pravosodstvu slabša. Zaradi tega, ker ko so mlini zagrabili nekatere politike, je bilo rečeno z vsemi sredstvi tudi proti pravosodju. In eno od teh sredstev je tudi današnja interpelacija. Odgovoril mu je poslanec Grims, ki ga je z dejstvi še enkrat postavil na trda realna tla. Zdajle, ko človek posluša recimo kolego iz SMC-ja, pa prej tudi druge predstavnike vladajoče koalicije, se človek vpraša, na katerem planetu ti ljudje živijo, ne? Kolega iz SMC-ja je zdajle na veliko naklalo, joj, ko zagrabi pravosodje nekatere politike, jaz se jih ne more, spoštovani kolega, zaradi tega, ker to pravosodje ne deluje. Pravosodje je hotelo zagrabiti ljubljanskega župana Zorana Jankovića, ampak potem je odpovedalo vse, od tožilstva do vsega ostalega, in zavrženi so bili vsi dokazi. Se ste najbrž mislili na sedanji čas, na Zorana Jankovića, ne? Ni ga moglo zagrabiti, ravno nasprotno od tega, kar vi govorite. Sodstvo ne more zagrabiti nekaterih politikov, ker so blizu vaše koalicije, ali pa je vaša koalicija odvisna od njih v resnici, ne? To je vsa resnica. Zakaj imajo ljudje tako slabo mnenje, zakaj imajo zdaj slabše mnenje, kot ste rekli, o pravosodju, kot so ga imeli prej. Zaradi tega, ker so bili vsi dokazi zoper ljubljanskega župana najprej izuzeti, potem pa uničeni. Zaradi tega imajo ljudje slabo mnenje o sodstvu. In to je bilo zdajle, ta trenutek. Zaradi tega, ker je on nedotakljiv, ker se mu nič ni zgodilo. Pa še v istem obdobju so, slučajno, ne, sklenili, da se mu je 16 milijonov dolgov v njegovih podjetjih, v familiji, kar lepo oprostilo, zlilo, pravilo se je ustrezne postopke, nobenega problema ni več. Predvsem pa ni več dokazov. Politik je nedotakljiv. Po zaslugi pravosodja, ki ne deluje, in zato je odgovoren pravosodni minister. Sam seštet morate ena pa ena, ne. Vse razumete, govorimo o sedanjem času, o tem mandatu, o sedanjem trenutku in sedanjem trenutku dejansko pravosodje ni zagrabilo tistega politika, ki bi si najbrž to zaslužil. Nikoli ne bomo vedeli, a je kriv ali ni kriv, pravosodno gledano. Ker sodišče o tem nikoli ne bo moglo odločati, ker je kompletno pravosodje odpovedalo na primeru ljubljanskega župana Zorana Jankovića, ki je očitno prvorazreden. Da se je ravno pri njemu to zgodilo, da se je ravno pri njemu spremenilo nekatera pravila igre. Zdaj pa, ko pa govorite o varovanju človekovih pravic, pa o doslednem spoštovanju ustavnega prava, v temle parlamentu ste vi v vladajoči koaliciji vzeli protipravno mandat enemu od poslancev, kljub temu, da sem vam prebral 3 sodbe Ustavnega sodišča Republike Slovenije, pa 3 sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice, iz katerih je bilo točno jasno, da ravnate zavestno, torej naklepno protiustavno in da zavestno kršite človekove pravice. In namesto da bi sprejeli odgovornost in spokali ven, kamor spadate iz tega parlamenta, ker ste v sramoto temu parlamentu, se zdaj še prsite tukaj in poučujete druge, kaj je prav in kaj ni prav, in se sklicujete na neko zgodbo, o kateri je ustavno sodišče na koncu presodilo, da je bilo od prve do zadnje črke sistematična kršitev človekovih pravic. Še enkrat je poudaril, da je odgovornost na ministru za pravosodje Goranu Klemenčiču, ki ne samo, da ni ukrepal, celo hvalil se je s tem, da ni nič storil. Pa je tiste, ki so bili za to odgovorni, pa je recimo tistega, ki je prejudiciral tisto zgodbo in pri tem osramotil sodstvo, ker je nanj padla senca dvoma o nepristranskosti, ki nikoli ne bi smela. A je in tega minister sankcioniral? Ni. On v svojem zagovoru, ki ga je dobil, ki ga imate pisno, celo poudarja, da je to dobro naredil, da mu je to v ponos, da ga ni sankcioniral, ker je bil to pritisk. Čeprav sta bila dve verodostojni priči, ki sta notarsko overili zapis, da je gospod Masleša izjavil, da je treba glavnega prvoobtoženca sfukati, ne, v zadevi, ki je potem prišla pri pravosodni organ, ki ga je on vodil v Vrhovnem sodišču. A ga je sankcioniral? Ni. Ponosen je na to, da ga ni, ne.
Kje pa je zdaj tukaj tisti tako pomemben za ugled pravosodja videz nevtralnosti in tako naprej, vse tisto, o čemer govorijo tudi sodni akti? Še več, spoštovani kolega, ne boste verjeli, da med razlogi za razrešitev, med možno razrešitev, ne, med pogoj za razrešitev, piše, da če s kršitvijo predpisov ali kako drugače okrni načelo neodvisnosti sodnikov pri sojenju, ki seveda vsebuje tudi ta videz nevtralnosti. Ne. Točno za to je šlo. A je minister kaj ukrepal? Ni. Se pravi, je opustil dolžnostno ravnanje. Ne. Tudi v tem primeru, tako kot v kakšnem drugem. Celo ponosen je na tem, da je on pravi, da je s tem branil neodvisnost. A bejšte, no. Kakšno neodvisnost pa? A če sodnik vpije, da je treba nekoga sfukati, preden mu sodi, to je neodvisnost in nevtralnost. Pa lepo vas prosim, to je štala pa gostilna. Ega, no. Tak sodnik bi moral takoj, ne samo oditi z mesta predsednika Vrhovnega sodišča, ko bi se to razkrilo, ampak bi moral zapustiti pravosodje. To bi bila obramba pravosodnega sistema, njegovega ugleda in nevtralnosti. Poslanec Slovenske demokratske stranke Žan Mahnič je izpostavil dejstvo, da je vladajoča koalicija poteptala vladavino prava za ilegalnega migranta. Tega sta poslanec Levice Miha Kordiš in poslanec socialnih demokratov Jan Škoberne, ko bi moral biti ta deportiran, skrila v prostore poslanske skupine socialnih demokratov v državnem zboru. Prav tako je levičarje prizemljiv, ko je odgovoril na njihove očitke, da SDS ne spoštuje vladavine prava. Hipokrizija je levičarjem zares domača. Poglejte, kaj ste naredili v ponedeljek oziroma v torek. Povozili ste vse določbe, povozili ste celotno pravno državo zato, da ste reševali enega Arabca. Nikoli pa še niste povozili pravne države, da bi rešili Slovenca. To je storil predsednik vlade Miro Cerar. On je predsednik vlade, vlade sestavljajo ministri, ki so potrjeni na predlog koalicijskih strank. In s tem mislimo vsi, kdor se ni distanciral od tega. In zopet bomo videli, kako deluje pravna država za prvorazredne in drugorazredne. 301. člen kazenskega zakonika, sodelovanje v skupini, ki prepreči uradno dejanje uradni osebi. Kakor sem danes prebral, je bila vložena kazenska ovadba proti gospodu Škobrnetu in proti Mihi Kordišu in videli bomo, kako deluje pravna država. Sem prepričan, da ima boste zglasovali imuniteto, še preden bi se sploh na njo sklicevala. Očitki so bili, SDS ne spoštuje pravne države gor dol levo desno. Dajte mi povedati, v katerem primeru Slovenska demokratska stranka ni spoštovala pravne države. A smo mi 20. junija 2014 Janeza Janšo pripeljali v zapor pa, v državni zbor in ga tle skrili, a smo ga mirno pospremili v zapor na dobu? Kakšno nespoštovanje pravne države strani SDS-a? A se je šel gospod Janša skrit v parlament, a je šel v zapor? V zapor je šel. Poslanec SDS Jože Tanko je komentiral dejstvo, da minister Klemenčič ni odgovoril niti na eno vprašanje, ki so mu jih zastavljali poslanci in poslanke, saj se tekom interpelacije ni oglasil niti enkrat. Marveč je to storil šele čisto na koncu, ko je imel zaključni govor. Moram tudi reči, ne, da sem pravzaprav presenečen. Še nikoli, odkar sem poslanec, se ni zgodilo, da minister pri interpelaciji ne bi odgovarjal. Še nikoli do sedaj. Celo ministrica za zdravje, ki ni kakšen, bom rekel, govorniški pisar, ne, se je potrudila dvakrat ali trikrat, da je vstala in povedala tisto, kar so ji prinesli napisano in je prebrala. Strokovnjak za pravo, strokovnjak za korupcijo in tako naprej, gospod Klemenčič, se mu niti vstati ne da, da bi povedal, da poslanec Grims nima prav, da poslanka Anja Bah Žibert nima prav, da Eva Jergl nima prav, da drugi naši poslanci nima prav, da njihove trditve ne držijo.
Minister Klemenčič je v zaključnem govoru sicer priznal, da celo ljudje, ki delajo v pravosodju, stanjem niso zadovoljni. Svojo odgovornost kot ministra za pravosodje je posplošil zgolj na predstavni obraz področja. Poudaril je še, da so tožilci samostojni, sodniki pa neodvisni. Jaz enako kot mnogi vi nisem zadovoljen z stanjem v slovenskem pravosodju. Pozitivno je, da tudi mnogi v slovenskem pravosodju niso zadovoljni s stanjem v slovenskem pravosodju kot celote, ne govorim samo o sodstvu. To je dober znak, ker si želijo sprememb, vendar kritična masa mogoče še ni zadostna. Da bo, pa seveda ne bodo smeli biti ves čas pod političnim pritiskom nekega gromovništva o krivosodju. Razumem tudi to, da je minister za pravosodje na nek način pač obraz tega sistema. Čeprav, se veste, tožilci so samostojni, sodniki so neodvisni. In prav je tako. Minister Klemenčič je torej zopet samo teoriziral, ne ozirajoč se na sodno prakso, kjer prihaja do premnogih primerov, ki kažejo ravno nasprotno. Ministru za konkretna dejstva očitno ni mar, o lastni odgovornosti pa nič ne vidi in nič ne sliši. Tekom celotne interpelacije ni odgovoril niti na eno vprašanje katerega koli poslanca ali poslanke. Je pa zato za konec poslanec Branko Grim še enkrat poudaril, da je vsak minister odgovoren za področje svojega ministrstva. Minister ima objektivno in subjektivno odgovornost. Objektivna odgovornost je odgovornost po zakonu o vladi, po katerem je minister odgovoren za stanje na področju, ki ga pokriva njegovo ministrstvo. To se pravi v pravosodju v najširšem pomenu besede kot celoti. Kljub vsem dejstvom in dokazom, ki trdno pričajo o tem, da bi minister za pravosodje Goran Klemenčič moral za marsikaj odgovarjati, pa do tega še ni prišlo, interpelacija ni prejela podpore. Klemenčiču z 18 glasovi za interpelacijo in 47 glasovi proti nezaupnica ni bila izglasovana. Interpelacijo so podprli zgolj poslanci in poslanke Slovenske demokratske stranke. Z izjemo poslanca Zvonka Laha interpelacije niso podprli niti v Novi Sloveniji, čeprav so bili do ministra Klemenčiča hudo kritični. Glasovanja so se namreč zdržali. Minister torej ostaja. Tej koaliciji pa se lahko za stanje v pravosodju zahvalite naslednjič, ko boste več let zaman iskali pravico na sodiščih.